Ja, v bistvu bom nekje približno ponovil to zadevo v slovenskem jeziku. Mislim, da cela Slovenija ve, kdo sem. Priznat noče. Predvsem sebe. Jaz sebe že priznam. Jaz sem. Če Slovenija je, pa če Slovenija ni. In v tem videu tukaj bom malo razglobil zadeve, katere so pripeljale do prekomorskih ugrabitev leta 95-96 samo. Se bom dotaknil 97. S tem, da bom omenil primarno, da leta 2012 sem bil obdolžen namena izvajanja genocida proti slovenskemu narodu, zbrisa slovenskega naroda od gospodov, kateri bom danes vržen v psihiatrijo Ljubljana polje, mučen, hudo mučen in potem preganjen kazenske ovadbe proti men, vse kakšne možne stvari. Trikrat bežal iz Slovenije, da za golo življenje pred psihiatrijo bil prisiljen žrt psihiatrična sredstva in tako naprej. Leta 95 ga sem jaz tukaj pripeljal v Slovenijo. Delal sem šel v Ameriko. Ko sem nehal z delom, se sem tam poročil. In v Slovenijo sicer so mene pripeljali, nisem jaz nikogar pripeljal. Zdrugelal so me, to je postopek, ki se imenuje MK Ultra. In so me pripravili pol Slovenijo. Najvišji državniki, ker jih je ta svet skoraj nekje videl na zahodu. Poleg državnikov pa še kraljeve družine. Z mano so prispeli denari oziroma pogodbe vredne zelo velik denarja. Milijarde in milijarde in milijarde dolarjev. Nekaj tazga, ko je tovarna zdravil Krka, kaj tazga je bila pikica v primerjavi s tem, kar sem jaz 95. leta pripeljal v Slovenijo. Pikica, nič drugega. Denar, ki je prišel v Slovenijo, je bil take vrste, da potem, ko so ga gospodje, ki so meni obdržili tudi da sem hotel slovenski narod zbrisati leta 2012. Tukaj predvsem govorimo o Kučanih, Milanu Kučanu, se pravi Danilo Turku, govorimo o Borutu Pahorju, govorimo o celi paleti teh zvezdnikov jugoslovanskih, ki so prevzeli v roke vejati slovenske samostojne države. Se lejte, jaz nimam nobenega občudovanja za ljudi take, kot so Janez Janša, Bavčar in tako naprej. Če boste pribrali v moji pretožbi, kdo te ljudje v resnici so, boste potem tudi razumeli, zakaj ne. So pa te ljudi, se pravi kralje, tukaj je šlo za investicije iz Norveške največ, dobesedno nagnal iz Slovenije. Vklicali so jih za naciste, vklicali so jih, ne vem kaj se je vklicali in tiste naložbe, katere so oni bili pripravljeni tukaj narediti v Slovenijo, so splavale, ne vem, po Savi dol, kje tazga. Brezvredno je morda moment, da se mi je cel svet smejil, tukaj je bil tudi Donald Trump,
Tega sem se spomnil, ne da bi mi kdo povedal, kaj tazga, ne? Ampak včeraj sem šel na pot, na tisto pot, ker te ljudje zelo radi hodijo. Se pravi, gre na pohode, dolge pohode, se zrelaksirajo v pogledih na pokrajino. S tem si seveda pridobijo tudi nove energije. Se pravi, je bilo včeraj, to se imenuje Klenovik in to sem se takoj spomnil zaradi tega, ker je bil norveški kralj Harald je bil, ki je bil zmeden nad tem imenom Klenovik. Takrat je bil njegov sin še v bistvu pripravnik pri njemu. Si še vse učil, ni bilo še neč čist v njegovih rokah. Takrat je bil on še pripravnik 95. leta. No, tle sem še eno fotko vzel, se se in drugi tudi. Tako delat sem sicer pa šel, no, tu je pred Sevnico. Se pravi, iz Novega mesta sem krenil in včeraj je dežvalo sicer in pač, tam je pot čez, če si ta brda zanesla in sem se spomnil vsega, kar se je tukaj v bistvu dogajalo, ne, po tej poti, ne. A, takole bom rekel, privatniki tlele je, enih par privatnikov. Tudi enih par privatnikov je, ampak vsi ljudje tukaj, ob tej cesti, ki se gre v Sevnico, vsi ljudje, vsak človek tlele. Danes, kaj mi je ušlo iz rok, kaj je Slovenijo ušlo iz rok, Leta 95. 96. je zgrožen. Moram reči Donald Trump, ki je ženo dobil preko tega primera v Sevnici, Melanija. Se krohotal, ampak najbolj so se krohotali pa Nemci. Gospa Merklova se je krohotala. Gospod, celo gospod Joe Biden se je krohotal. Gospa Merklova je dobila tiste pogodbe, ki bi morala sicer jeti v Slovenijo. Na Norveškom, ne vem, verjetno pa, da je minimalka vedno bila okoli štirkrat več, spravo, če bi $5 pomnožil za štiri, verjetno to je bila minimalna plača leta 95 na Norveškem. Ker so cene tam tako visoke, tam so oljne ploščadi v tem Severnem morju in je precej bogata država in no, ljudje se tepejo, no, dobili smo v bistvu ponudbo iz vrha piramide in to je bila ponudba, katera je Milan Kucan gospod Danilo Turk, se pravi udbaši so jo zavrnil z največjim odporom možnim. So imeli pa v rokah, se spomnim, so mi kazali mape, v mapah noter, pogodbe, ki jih v bistvu bilo potrebno podpisati. Srečni so bili Nemci, ki so dobili tiste pogodbe, ki bi jih sicer Slovenija dobila 95. leta. Mislim sem, da je prav, da slovenski narod te stvari ve, privatniki me zelo dobro poznajo, ve, kdo sem, so rekel, nikdar več tudi približno, kar koli tazga. Joka je danes še ljudje, na leto 95, ko so mene pripravili iz Amerike. Je pa meni grozljivo osebno, da Slovenci, za katero sem Slovenijo, za katero držala sem jaz te stvari naredil, se mene niso spomnili, ko so me dal v norišnjico noter. Nobeden ni prišel na pomoč, nobeden ni prišel. Dotikval so se, samo takrat so se me dotikval, ko sem bil zdrugeren. Tazga patriotizma je slučaj, ne vem, za kaj tazga, da bi obstajalo.
moj primer je nekaj, ampak tazga patriotizma, kot je to, pa tudi jaz še nisem slišal za tako. Zdaj, sramota, veste, gospoda, dame in gospoda. Porengi sramota je. Zdaj, sem mislil, da bi vedel, zakaj toliko Slovencev gre vsako leto iskat delo v kul po Evropi. Potujemo kot brezdomci po Evropi, iščemo delo. Svisci pa sedijo doma pred televizorji, božajo mačke in se nam precej smejo zahrtno. S tem, da z nami delajo, tako kot niti neko za živalmi, je to hujše. Tako da, to je to. To je zelo kratka zadeva. 97. leta bi pak mal gospoda Danila Turka, ki je prišel men v obraz groziti, ne vem, celo in tako premlato, zdrugeran tam. Če bi ga dubil v roke, bi ga zlomil, tako ko kakor se nekoga da. Golazen imamo v državi, golazen. Golazen vam vlada danes v Sloveniji, golazen. Je pa sramota, da nekoga takšnega, kot sem jaz, ki pred vas pride, vi ste tisti, ki bi morali najmo jeti, pa dal fotografije, pa dal audio zapiske, pa dal video zapiske. Ne, da jaz sem bil tist, ki sem k vam prihajal, pa sprašal, pa napeljeval, da bi kaj izvedel, oziroma, da bi dobil dokaze, pamet iskal po cesti, kakaj je, pamet se, tu se rola pod mizo, ne da. Je to, to so vas učili, da se življenje človeška, da se rolajo pod mizo, vi ste pa na takšnem nivoju potem, na to ste pristali pol tukaj v Sloveniji. To je to pol. To je zdaj Slovenija pol. To je sramota, orangi. Jaz pa za to sramota vem. Drugi stvari, ki sem jih povedal v angleščini, se ne bi niti dotaknil, ker nima nobenega smisla, itak. Če kdo ima kaj zapovedati, naj to pove. Naj pove. Naj da fotoposnetek, video, audio zapisnik. Jaz pa po Sloveniji bom več romal, pa sprašal ljudi, pa uganjeval, pa take stvari se ne bom učiti. To je sramota, veste, kakšna sramota je to za slovenski narod.